Televizijska poroka na Ljubljanskem gradu. Tam, kjer se sreča preteklost s sedanjostjo, bosta nevesta in ženin rekla da. Priča boste poročnemu obredu in slavju v veličastnih grajskih dvoranah. Čas bomo ustavili v restavraciji Strelec Kaval Group. V objemu Ljubljanskega gradu se bodo svatje podali na kulinarično potovanje v srednjeveški čas in okusili najslajše jedi naših prednikov. Spremljajte televizijsko poroko vsak ponedeljek v oddaji Dobro jutro.